se pravi, ne, zdaj iz te organizacije poberem par klobučkov, pa že imam pomenjen prostor, ne, zdaj lahko bi isto, tako kot je bilo narejeno, imel tudi skupine noter, pare ali karkoli, pa bi pa samo vem pobral, ne, če bi kakega druga vsebina bila na treningu, pa lahko tako hitro, da ne nas izaj nekih kvadratov tu postavim, pol pa to pobiram, pa tekam tja, pa postavljam polje, pa oni čakajo in tak naprej, ampak da stvari grejo čim hitreje, se pravi, da so tudi prehodi iz ene vaje v drugo. Kar se hitrosti tiče, nad več kot 3 minute da trener znak, tam imajo lahkotno igro 3-1, takrat morajo pa maksimalno šprintati. Se pravi, potem je naslednji znak po več kot 3 minutah. Če bi hoteli razvijati, ok, tu imamo za igralno obliko 2+3-3, sprejem z obratom, podaja na tretjega točka po celem tem polju. Luka, zdaj žogo, Rok začni. Se pravi, sprejem z obratom, podaja na tretjega, osvojena žoga je točka. Zdaj se pravi, fante, zdaj najprej treba razširiti. 5 vas je v napadu, razširi, še igraj okrog, še igraj, zadrži žogo, ja, še, super. Evo, sprejem z obratom, podaja na tretjega, točka. Sprejmi z obratom. Ok, igraj dalje. Sprejmi z obratom, dobro. Ne, tu sprejmi z obratom, zida, takoj se ponudi, če vidite, da sprejema z obratom, ponudi se. Ajde, raztegni rok, zadrži, raztegni. Ja, še, uporabi džokere, 5 vas je v napadu. 3 so vas stisnili tam, razširi se zaj se razširi na drugo stran. Ajde, hopa, daj mu nazaj, sprejmi z obratom. Ja, samo sprejmi drugič, da je točka. Ajde, raztegni se, ne, igralec se morajo se razširiti, pa se mora nekdo ponuditi noter. Je treba žogo sprejeti z obratom. Hopa, pogledati, kje kdo vteka, pa ga vključiti. Ne, to je osnovna igralna oblika za učenje taktike, je v omejenem prostoru. Tam učimo varanje, notranji del stopala, prestop okoli žoge na ven, pa zunanji v šprint, v celoti. Ne, se pravi, tu bomo samo demonstrirali sintetično, analitično metodo. Predtem smo delali notranji, zunanji, tega je bilo največ v ogrevanju, da jih navadimo na ta poskok pa povlek. Zdaj bomo pa za sintetično, analitično metodo te driblinge učili. Pol bi lahko nadaljevali z vajami tretje stopnje na golf, povezali z drugimi elementi in pa potem šli v igralno obliko. Lahko tudi tisto, ki smo prej imeli ena na ena zmenjavo. Tam pa imajo daljšo pauzo, če bi želeli razvijati sposobnost ponavljajočih se šprintov, ne, ki ima vzdržljivostno in hitrostno komponento, se pravi, da moram ohranjati tudi proti koncu tekme tisto hitrost šprintov, ki jo imam, hkrati pa zaradi tega, ker to moram cel čas ponavljati, gre tudi za vzdržljivost. Jaz moram biti vzdržljiv, da lahko ponavljam šprinte. Tam imamo osnovni, zdaj tam bi pol bili krajši odmori, pa naključni. Enkrat čez minuto, enkrat čez 4 minute, enkrat čez 15 sekund, ko so se vrnili, tako v igri, pač razbijemo malo, ne, če pa hočemo, da je vpliv na hitrost, pa da prije do super kompenzacije tistih snovi, ki so se potrošile pri maksimalnem šprintu. Tam imamo tudi daljše šprinte, morajo biti okoli dveh, sicer nismo prišli v igro 3-1, ker jaz nisem še prišel tja z markirko, pa nisem mogoče povedal dovolj odločno, prej smo se 15 minut pripravili. Se pravi, vi imate igro 3-1, stoj malo. En ima markirko v roki, je v sredini, igrate 3-1 lagano, razumemo? Ja, Pepčka, lagano zmenjavo mest, to se pravi, ne stojiš na mestu, daš pa stečeš drugam. Ne? On samo, če se žoge dotakne, se zamenjate. Ne? Trener pa da na več kot 3 minute novi signal. In takrat razvijamo hitrost. Se pravi, hitrost reakcije, pospeševanja, hitrost spremembe smeri, pa malo tudi hitrost teka. Sicer bi mogli razdalje povečati, potem bi res učinek na hitrost teka bil boljši. Ajde, 5-3, samo igraj. Ja, daj spremi z obratom, daj še, pa igraj. Še, ponuja se proti žogi. Evo, hopa, spremi.
koliko žoga. Ne, tu pa gledajte analitično vadbo. Prva je, žoga miruje, poskok na stojni nogi, vadba povleka za notranjim delom stopala. To je bila prva vaja. Potem jih malo spomnimo na hiter prestop okoli žoge na ven. Se pravi, to je bila prva vaja, hop. Ne, naslednja vaja je v bistvu skip, pa samo hiter prestop okoli žoge, hop. Naslednja je poskok, pa hop. Ne, iz tega žoga miruje, povlek, hop, pa stole v gibanje in potem se vrnemo v celoti. In sestavljene driblinge, pa sestavljene elemente je vedno smiselno učiti tudi po delih. Se pravi, vsaki posamezni del, prvi gib, drugi gib, tretji gib, četrti gib, če jih je toliko, in potem povežem prvega, drugega, drugega, tretjega, prvega, drugega, tretjega, pač odvisno. Tu ste vi lahko tisti kreatori, kako boste to počeli. Ampak fajn je, da razmislite tudi o analitični vadbi. Pri udarcu je to pač prvo postavljanje stojne noge, pa po pogib udarne nazaj, predkom trupa. Drugo je, ko sem že na prstih, nakazovanje udarca. Tretje je udarjanje mirujoče žoge. In potem iz kipa, hop, mirujočo žogo in potem se vrnemo nazaj na vaje v gibanje. Dobro, stoj malo. Zdaj imate povratna, pa direktna podaja na tretjega. Se pravi, daj princ. Opa, steči rok tja, pa prva na roka. Je točka, ok? Odigrajte, če vidiš, da lahko daš povratno, daj povratno. Pa, če vidiš tretjega prostega, odigraj na tretjega, če ne spremi igraj. Tretji mora žogo še seveda zadržati. Zdaj pri teh vajah mora biti trener fej zraven, če hočemo učinek, se pravi, da je treba dosti krat tudi ustaviti med navajene igralce, da ko rečeš stoj, se ustavijo tam, ko so in jim poveš malo, gledaj, tu se je odprlo priložnost za sprejem z obratom podajo na tretjega. Se ponudila, niste izkoristili, tako da jih malo opozorimo, da malo vidijo, zdaj pri sprejemih z obratom je fajn, da naredijo širino, pa da nekdo steče potem v sredino, sprejme z obratom. Drugi morajo vtekati v smer, kamor on sprejema, da jih lahko takoj vključi. Podobno je tudi povratna na tretjega. Fajn je, če tisti, ki je dal povratno nekje v sredini, ni pa nujno, je mogoče celo malo lažje za to starostno kategorijo. Evo. Zdaj, če bi pustil roko, bi bila točka. Ne? Igraj, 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 če viš prostega, uporabi džokere. Pa sva džokere je treba menjati. Ne? Dobro, stoj, fantje, daj ta, ti daj črnemu džokerju, ti daj vijoličnem. Oni imajo trening osnovne zdržljivosti in to pomeni nizka intenzivnost v sredini, nizka intenzivnost po poligonu, zdaj imajo vse tri naloge, ne? Traja 30 minut neprekinjeno, mi ne bomo 30 minut izvajali, ne? Ampak to, da malo dobite idejo, vse rekvizite, kar imate na razpolago, lahko postavite, naloge lahko notri spreminjate. Ne, normalno, če je neka osnovna vzdržljivost, mora biti vse gibalne naloge, vsa gibanja in pa vse skupaj v nizki intenzivnosti. Zdaj pa, da to bolj nogometno delamo, je fajn za kako igro povezati. Kot je 3-1 ali pa kaj takega v nizki intenzivnosti, kaj pomeni, da branilec ne šprinta, dotik je dovolj, ne, vsaka najmanjša napaka se zamenjajo. In potem tudi lahkotno gibajo po poligonu. Osnovna vzdržljivost, se reče tudi regeneracijska vzdržljivost, zaradi tega, ker vpliva na hitrost regeneracije. Se pravi, boljšo, ko imamo osnovno aerobno vzdržljivost, hitreje se regeneriramo iz vaje v vajo na treningu, oziroma še prej šprinta do šprinta v sami vaji, potem iz vaje v vajo, iz treninga v trening, iz dneva v dan, po tekmi in tako naprej. Tako da je aerobno vzdržljivo smiselno razvijati, res pa je, da je povezana z laktatnim pragom, kar pomeni, da bi mogli imeti tudi natančno diagnostiko. Zdaj najboljši recept brez diagnostike je pač zelo nizka intenzivnost. Z nogometnimi načini, se pravi nizka intenzivnost, teka okoli igrišča,
bo napačno vzdržljivost razvila, zato ker bojo samo tiste mišice delale, ki jih rajim za tek naravnost. V nogometu rajim vse mišice, nog in pa zgornjega dela telesa, trupa, tudi notranje mišice, ki jih lahko treniramo pač z nekim zunanjim ali notranjim pritiskom. Notranji, ko vlečemo sebe, stiskamo sami, ali pa zunanjim na žogo gor, pa stabiliziramo žogi, ali pa ga to pritiska, ali pa če se spomnite variant boksanja v trebušne mišice, pa smo mislili, da bomo zaradi tega imeli boljše radiatore, pa ni ravno tak, notranje mišice se pa krepijo. Dobro, bomo še provali tisto najzahtevnejšo varianto, ki je ni v gradivu, se pravi povratna dvojna na tretjega, samo malo. Pavel, pokažemo. Opa, povratna, odpiranje, dvojna, povratna, dvojna, ajde, kipi mi dva, še ena, ajde, še ena. Se pravi, dam mu povratno, se odprem, daj mi dvojno, ne, in potem dam na tretjega. Ok, povratna, dvojna na tretjega, kar ste delali v ogrevanju. Ajde, gremo. Igraj, ko se ponudi, da lahko daš povratno, daj povratno, pa se odkri za dvojno. Hop, ja, še čakaš na priložnost. Ne, ni isto ko v igri. Ne želimo, da silijo v izvedbo točke, ker pol bojo delali napake. Mi želimo, da igrajo, da si ustvarijo priložnost in ko prepoznajo to postavitev, potem to tudi speljejo. Ko vidijo možnost, da lahko, ajto, za hitro, povratna. Ok, hop. Zdaj bi zvogijo mogla, zvogijo. Odigraš jokerom? Ja, povratna. Še ena. Ti si pozdal steč drugam, ne? Ti si mu dal povratno, ti možeš steč. Tu joker lahko naredi točko. Zdaj normalno, da lažje je še tri barve, recimo naredimo 6-3, potem se še več to dogaja. Želimo pa čim večje število ponovitev. Zdaj mi smo danes bili omejeni tu številom igralcev, zato smo se odločili za 2+3 proti 3. Dobro, stoj malo. Zamenja džokere. Ne, tu imamo zdaj trening specialne vzdržljivosti, kar pomeni, da na znak trenerja po tisti igri nizke intenzivnosti delajo vaje na poligonu v visoki intenzivnosti. Lahko tu spreminjamo intenzivnosti, enkrat srednja, drugič visoka, tretjič maksimalna, maksimalna mogoče na eno postajo, srednja dve stranici, ne? In pa visoka ena stranica, recimo, ne, tako da malo tudi tu stopnjujemo in tudi intervali, kdaj morajo iti ven, so različni. Vse tudi pri osnovni zdržljivosti so intervali lahko različni. Tam je važno, da je vse v nizki intenzivnosti na nogometne načine, pri specialni vzdržljivosti je pomembno, da imamo vse intenzivnosti, ker nogometaš stoji, hodi, počasi teče, hitro teče, zelo hitro teče in pa šprinta, krati tudi maksimalno skače. Ne, zaradi tega tudi skoke smiselno note vključi. Spremembe smeri, da ne na atletsko treniramo. Teči drugam. Dobro, recimo, gre sta dve povratni na tretjega, ni bilo povratna dvojna, ker ni stekel drugam, ne? Ker povratna je na isto mesto, ker je bil svoj igralec dvojna, pa je malo gibanje. Pa pa skoraj že, ne? Do konca sezone mislim, da imamo tudi to stilo. Ja, odlično, evo, prva točka. Super, zadrži žogo Lukas. Mora pa zadržati, če on v trenutku sprejema, po povratni dvojni na tretjega žogo zgubi, ni točke. Ali pa mu ide v avt, ali kaj takega, ali oni zame.